Če lahko eno vprašanje malo iz tega primera, gospod Janša, ko ste tukaj, vam prenašam pozdrav iz Strasbourg Slovencev, so me pa presenetili, da je vam dišlo. Je to res, da vi gradite kliniko v Strasbourg Parkerju? Če mi poveste naslov, naj vas bom z veseljem peljal tja. Slišal sem pred tedni, da je v nekem rumenem časopisu, pa je to pisalo, jaz tega nisem bral in tudi nisem temu posvečal pozornosti, ampak zdaj me je že toliko ljudi vprašalo, kdaj se selim v Avstralijo, da moram očitno odgovoriti. To ni obene zveze z mano. Ne. Moja žena bo rodila avgusta, ne, tukaj, v Sloveniji, v javni kliniki, mislim. Nimam... Pa ste se pozanimo, kakšni sam te klinike? Poglejte, kot že rečeno, stvar je toliko absurdna, da človek ne ve, ali bi na to sploh reagiral in odgovarjal ali ne. Najprej mora odplačati kredite za hišo, preden bova lahko razmišljalo o kakšnih drugih stvarih. Kaj šele o tem, da bi gradil kliniko.